pa bom jaz prevzel delo pomočnika. Včasih je fajn biti pomočnik. Pozdravljeni, jaz sem Matej Tomažič, šef po poklicu in po srcu. Sem lastnik podeželske restauracije Majerija in z mano sta danes Klara in Julija. Živijo? Dan. Tako, smo v redu? Odlično. Super. Danes bomo pripravili eno jed, ki jo tudi sicer pripravljamo v naši restauraciji, in sicer je to jelenovo stegno v skorici kave in brinovih jagod. Servirano s korenčkovim kipnikom z baziliko, prelito z omako iz brinjevca in obogateno z redukcijo iz domačega kisa in rožmarina. Gremo kar v pripravo, če ste za. Ja. Najprej bomo pripravili korenčkov kipnik, ker v bistvu priprava zahteva najdlje časa. Zato bom tebe, Klara, prosil, da kar daš v posodo malo oljčnega olja. In na oljčnem olju bomo na hitro opražili malo sesekljane čebulice. Boš malo tole premešala, opražila. Korenček smo olupili in narezali na drobne rezinice, zato da bo se tudi hitreje pripravil. Ga lahko že kar dodaš. Julija, prideš tudi ti poprat, kar s te strani stopi. Korenček je zdaj lepo opražen, je lepo zadišal. Zdaj ga bomo zalili z smetano in kuhali par minut, da se korenček lepo zmehča. Mogoče lahko pripravimo kar modelčke za naše kipnike. In sicer jih bomo namazali z maslom in posuli z drobtinicami. Prosim, če kar namažeš, bom najprej eno pokazal. Ni treba šparati. Če je kaj viška, samo odliješ nazaj, veš? Pa bo Klara že z drobtincami tole. Nasuješ drobtince, spet ni treba meriti, samo zavrtiš, tako da se drobtince po celi površini nanesejo in to ponavljaš. Se pravi, modele smo namazali in posuli z drobtincami. Zakaj je to potrebno? Da se ne prime. Tako, da se ne prime. In jaz mislim med tem, da se je korenček kar že nekoliko zmehčal. Ne bomo razkuhavali. Vemo, da sodobni trendi kuhanja zelenjav in priprave jedi so taki, da kuhamo čim manj, če ni potrebno. Ne? Zato, da ostaja v živilih čim več nekih bioloških sestavin. Jaz bom zdaj še malo dodal sol, ker jo je pač premalo, ker vem, da bomo morali še, jo še dodati. Poper je pa fajn malček med kuhanjem, zato da se spoji že z okusom jedi, malo pa na koncu, ker v resnici med kuhanjem poper malo izpari iz jedi. In če hočemo imeti zdaj nek, tak bi rekel, eno lepo ozadje tudi od popra, bomo na koncu dodali, če povohate, lepo zdaj zadiši poper, ne, in ga bomo tudi ulovili. Dodali bomo še par listov bazilike. Tukaj nobenega komplicirana, ker itak bomo vse zmiksali, se pravi, sem vzel kar vršičke bazilike. Mogoče povabimo zdaj Julijo, da pripravi bešamel. Se pravi, klasična bela omaka, ne? Jo bomo najprej pripravili tako, da na maslu popražimo moko. Bešamel ne bo imel funkcijo omake, ampak bo v resnici del testa, zato bo malo gostejši. Klara, ti se spomniš, katere začimbe grejo v bešamel? Sol in poper. Sol in poper, pa še ena drobna začimbica. Veš ti, Julija? Muškat. Muškatni orešček, tako nariban muškatni orešček. Zdaj boš ti tako mešala, zdaj bomo pa prilival prav. Počasi, tako. Evo, zdaj boš še ti malo prilivala, da se ne utrudiš. Izvoli. Hvala. To bo tisto, ki bo v bistvu držalo skupaj korenčkov kipnik, ne? Poleg jajc, seveda. Bova kar sodelovala. Popra dovolj, veš? Še boljše bi lahko bil bel popar, ampak ja. Tukaj nam ni pomembno, ker v resnici bo vse skupaj ukomponirano v jedi, ne?
pri muškatnem oreščku smo pozorni, ne pretiravamo. Upoštevajmo pa, da ne bo samo to jed, ampak bo celota, zato mogoče lahko dodam še malo več. Tako. In, se pravi, zdaj imamo vse te sestavine, ki jih bomo zmiksali. Tako, med tem, ko jaz miksam to zmes za kipnik, bosta vi dve ločila rumenjake in beljake. Imamo 5 jajc, 1 celo jajce in 4 rumenjake rabimo. Jaz bom pa ta čas naribil malo parmezana že v jed. Med tem, ko ste vi dve ločevala rumenjake od beljakov, sem jaz dodal sveže nariban parmezan. Zakaj ga ne bi kar nariban ga že imel pa dal noter? Ker parmezan v kosu ima vso to svojo aromatiko, jo drži v kosu. Ko naribate, zadiši podobno kot popar, če ga v trenutku zmeljete. Pri miksanju opazim, da ne zmiksam v gladko kremo, ker želim imeti še koščke, korenčka. Gost mora videti, kaj je, ne samo občutiti. V bistvu tudi gostoto bomo nekako pogledamo in vidimo, da mogoče, jaz bi rekel, da je eno pikico redko, ne? Pač jajca so razredčila vse skupaj, bojo vezala v pečici, ampak vseeno bi jaz dodal še malo drobtinc, zato da drobtine tudi lepo rahlo ohranijo ta kipnik in ga bojo naredile lepo bolj kompaktnega v pečici. Ne? Če je zmes preredka, je trenutno naraste, ampak potem tudi zelo hitro upade. Če je pa, bi rekel, malo bolj gostljata, bo pa lepše zdržala, ne, od tega, da ga serviramo na krožnik, pa da pride do mize. Zmes je lepo razmešana, okusi so v redu, bomo preložili v modele in pekli v pečici. Ideja je pa tale, da vsak modelček napolnimo nekje do 2/3, največ do 2/3. Zakaj? Da ni previsok. In v bistvu moramo računati, da se bo narastil pečice. Zdaj, če to polno naredimo, bo vse skupaj šlo čez. Ne? Te kipnike boš lepo dala kar zdaj v vodno kopel. Julija, boš še ti. Lahko. Tako ja malo potolčam, da se usede, kakor rečemo, ne, v žargonu. Tako pripravljene kipnike bomo zdaj položili v peč na približno 170 stopinj Celzija in pekli 25 minut. Zakaj mislite, da smo tole dali v vodno kopel? Je, ker se kipniki pač bolj kuhajo kot pečejo. Tako, se pravi, vemo, da kipnik je zelo podoben narastku ali sufleju in v bistvu bistvena razlika je prav v tem, da kipnik se kuha v vodni kopelji v peči, namesto sufleje pa se v celoti pečen. Medtem, ko se korenčkov kipnik peče v pečici, bomo mi pripravili meso. Se pravi, uporabimo jelenovo stegno in sicer uporabljamo najboljši in najmehkejši del jelenovega stegna, ki se mu reče oreh in je sestavljen iz večjih mišic. Jaz sem že meso lepo očistil kožic in maščobe tako rekord skoraj nima, divjačina vemo, ne, ker se dosti giblje. Tako da v resnici, če pogledate, deluje kot nek file. Ne. In zdaj to meso bom začinil z soljo in samo s soljo v resnici, niti ne rabi poper. In v bistvu meso bomo povaljali v mešanici mlete kave, brinovih jagod in trsnega sladkorja. Pa bomo najprej brinove jagode sesekljali. Jih bomo umirili na način, da jih bomo lepo z nožem zmečkali. Na ta način dosežemo, da med sekljanjem ne skačejo po deski oziroma da ne padejo po tleh. Ne? In zdaj gremo to lepo nasekljati. Bolj ko so sesekljane, manj skačejo. Bistvenega pomena pa mi je tukaj, da v resnici to naredim v trenutku. Iz podobnega razloga kot riban parmezan v trenutku. Zdaj brinove jagode sprostijo vso tisto aromo, ki jo vsebujejo. In če bi to naredil uro prej, bi kuhinja lepo dišala, ampak v jedi te arome ne bi bilo več. Ne? Julija, boš še ti malo sesekljala. Izvolim. Med tem bova mi dva
že kar pripravljala to mešanico kave in trsnega sladkorja. Poznamo več različnih stopenj trsnega sladkorja. Jaz sem prinesel tri danes s sabo, nekje 7 stopenj oziroma 7 različnih trsnih sladkorjev se pripravlja. Jaz sem prinesel melaso, ki je ta prvi proizvod iz trsa in je najbolj integralna. Potem sem prinesel muscovado light, ki je neka srednja obdelava in potem še najbolj obdelan, ampak še vedno integralen, golden demerara, ki ga bomo v resnici tudi danes uporabili. In to pa zato, ker se bo najlepše zmešal z kavo in s to mešanico. Kavi bomo dodali trsni sladkor. Pražena kava je v osnovi zelo aromatična, je pa tudi grenka. In glede na to, da želimo nek, bi rekel tak, skladen krožnik, bomo to s tem sladkorjem regulirali, pa potem boste videli še z omakcami tudi. Tako, zdaj bomo preložili tole kar v kavici, če dovoliš. Jelenovo stegno smo že začinili s soljo, zdaj ga povaljamo v mešanici kave in brinovih jagod. Postavimo na pekač, lepo speki papirjem. Obložimo z maslom. Tukaj bom dal malo več masla, ker v resnici ne bomo delali posebej neke omake, ampak bo to maslo in sok od pečenja mesa bo tvorilo omako in na koncu jo bomo samo še deglasirali z brinjevcem, zato da poudarimo okus brinovih jagod. Kipnik je že napol pečen, bomo še pekli meso, predvidevam tam 6 do 7 minut pečenja. Štopamo čas, 7 minut. Medtem, ko se korenčkov kipnik in meso pečeta v pečici, bomo mi pripravili še zadnjo komponento in sicer so to sotirani stroki mladega graha. Ti stroki graha so v bistvu tako mladi, da niti grah še ni formiran noter in so tako mehki, da bi jih lahko jedli surove v solati. Mi jih bomo pa samo sotirali, se pravi, na hitro obrali na malo oljčnega olja, tako da take žive barve so vedno dobrodošle, ne, v jedeh. Če želimo obdržati tako, bi rekel, lepo zeleno barvo, da se stroki ne bojo zapekli, bomo tole samo malo opražili in solili in poprali. Popra bo dovolj. Poglejmo, kaj pravi peč. Najbolj bom pozoren pri mesu. Pri mesu sta 2 minuti preveč lahko usodni, ne? Ker hočemo, da je stegno rožnato pečeno. Najprej pogledamo meso, jaz ga potipam in mislim, da bo blizu pečeno. Če ste pozorne, v bistvu se je meso zdaj lepo zapeklo, jaz ga bom še malo obrnil. Vidite, kako nabogato je zdaj to maslo, ampak je potrebno, ker v resnici bomo naredili omako iz njega. Mislim, da meso je lepo pečeno. Jaz vse te a la minut priprave mesa in jedi imam rad, predvsem pri mesu imam rad, da je meso res sočno pečeno. Torej, tukaj ni maščobe, ki bo dala sočnost, je samo mesni sok. Temu zdaj dodamo brinjevc. Tako, dajmo reči, ne pol deci brinjevca. In to gre zdaj še kakšno minutko v peč, tako da se bo ta brinjevc še malo pokuhal. Meso je zdaj že nekoliko počivalo. Jaz zmeraj prakticiram to, da v bistvu rožnato pečeno meso pustim, da minutko ali dve stoji na deski ali pa celo na pečici. Recimo, če mi je malo premalo pečeno, ga držim na pečici, ki je še toplo, ne? Pa na pekaču, ker ga še peče in kuha. Če pa vidim, da je pravo, ga dam proč od temperature, naj se samo še umiri. Potem imam pa tukaj še kos papirja, na katerega bom odložil pač narezano meso.
Če bomo pozorni, bomo videli, da je lepo rožnato pečeno. A bo? Ste se že učile, da mesa ne prebadamo z vilicami? Ja. Zakaj pa? Da ne steče vam sok. Tako, to je polno soka zdaj. Greh bi bil to prebosti in spustiti sok na desko, namesto da pride v usta, ne? Ja. Preložil na krep papir, da se ta sok, ki vseeno je na dnu mesa, delno ostane. Ne? Tukaj ne moramo misliti, da se nič ne bo izcedilo. Ga bom popivnil in zdaj je čas za zadnje dejanje, da sestavimo krožnik. Najprej vzamemo kipnike, jih lepo z žlico ločimo za sigurno, zvrnemo in damo na krožnik. Izvoli, vsaka svojega. Jaz bom med tem omako iz pečice vzel. Tako, super, vedo. Naslednje je meso. Klasično zvrnjeno domino naredimo, ne, tako. Boste tudi vi dve zdaj vsaka svoje naredile. Jaz bom že kar grah zlagal, ker bistvenega pomena nam je, da se jed ne ohladi, ne. Ostaja omaka. Bom prosil za malo vode. Bova šla kar na žlico, veš, ker tukaj treba previdno kar dovolj. Maščoba in tekočina tvori ta emulzijo. Če je premalo tekočine, je samo maščoba. Če je preveč tekočine, je pa spet ni v redu, ne. In zato je treba previdno. Sledi emulzija domačega kisa rožmarina in karamela, ki da krožniku to sladko kontrapozicijo. Bomo poudarili kavico, ne, s tem, da bomo tudi kakšno zrnce dodali na tole omakco. Emulzija jih bo lepo ulovila. Tako, vsaka svoj listek bazilike. Zdaj pa bomo lepo na nežno listek obrnili navzgor in ga samo položili na vrh kipnika. Tako bo ja v redu. Evo. Ko servirate, boste zmeraj pred gosta dali meso oziroma ta nižji del in odzadej bo zmeraj nekako priloga oziroma višji del krožnika. Zato, če imamo gosta na drugi strani, krožnike tudi proti njemu obrnemo. Tako. Smo zadovoljni? Ja. Dobro. Potem ne ostane druga, kakor da vas povabim, da se usedemo k mizi in poskusimo, kaj smo naredili.